Dobro večer in lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. Litijski občinski svetniki so imeli v sredo 8. redno sejo. Prva točka je bila obravnava in potrditev odloka o zaključnem računu proračuna občine Litija za leto 2014 v drugem branju in seznanitev s končnim poročilom o notranji reviziji za leto 2014. Župan Franci Rokavec je v uvodni predstavitvi poudaril, da je bil to zagotovo najtežji zaključni račun do sedaj. Lanska realizacija proračuna je bila dobrih 20 milijonov evrov, odhodkov pa nekaj več kot 19 milijonov evrov, kar je bilo v zgodovini občine Litija največ do sedaj. Povečanje sredstev je bila posledica pridobitev transfernih sredstev za projekte iz evropskih in državnih skladov. Poročilo o notranji reviziji je predstavil občinski pravnik Matija Habe in povedal, da je bila opravljena na 4 segmentih in da večjih nepravilnosti ni bilo. V razpravi je Dušan Hauptmann vprašal, zakaj se zaključni račun sprejema tako pozno in kdo izbira vsebino revizije. Kajti, če je to občina sama, potem je to brez veze. Sandi Gombač je precej temeljito razčlenil pomen zaključnega računa, ki se ga vse prevečkrat obravnava kot nekaj, kar se je že zgodilo in nima velikega pomena. Sam je menil, da se ravno iz njega lahko nauči marsikaj, predvsem, da se napake ne bi več ponavljale. Rudija Kozlevčarja je zanimalo, kako je bila vrednotena mala čistilna naprava. Na vsa ta vprašanja pa je nekaj odgovorov dal župan Rokavec. Sledilo je glasovanje in občinski svet je zaključni račun z vsemi prilogami potrdil. Druga točka je bila odlok o proračunu občine Litija za leto 2016 v prvem branju. Predlagatelj proračuna župan Rokavec je pojasnil, da so v njem nižje številke kot lansko leto, saj se izteka evropska finančna perspektiva. Prioriteta za prihodnje leto je zaključek vseh investicij in dokončno poplačilo, še ena dokapitalizacija SVC-ja v višini 1,5 milijona evrov. Od ostalih novih projektov pa se načrtuje revitalizacija ambulante Gabrovka za potrebe vrtca, za kar bo potrebnih najmanj 100 tisoč evrov. Naslednji projekti so kandidiranje na razpisu za IKT omrežje, sanacija mostu Jevnica in še nekaj manjših na področju vodooskrbe in pokopališča Vače. Odprtih obveznosti občine je za 9 milijonov evrov, kar sicer ni vzpodbudno, vendar bo sprejetim načrtom številka na dan 31. december 2016 bistveno manjša, kot je bila leta 2014. Sledila je razprava. Rudi Kozlevčar je menil, da proračun ni realen, saj na primer vsebuje prihodke od prodaje zemljišč in ostalega premoženja v višini 1,6 milijona evrov, čeprav je bila letos realizacija te postavke do 31. oktobra nična. Sandi Gombač je tudi proračun temeljito analiziral in na koncu pozval občino k transparentnemu poslovanju. Duška Klančar je bila kritična do po njenem mnenju prenapihnjenih postavk. Stane Trdin pa je menil, da mora direktorica SVC-ja, ki očitno ne zna dobiti denarja na trgu, ampak je odvisna samo od občinskega proračuna, odstopiti. Da se je treba bolj posvetiti gospodarstvu in najti prave ideje, kako pripeljati v Litijo kakšno tujo firmo, je razmišljal Bojan Železnik. Pavel Hiršal pa je za težave državnega proračuna, ki posledično vplivajo tudi na občino, okrivil svetovno globalizacijo. Je pa domala med vsemi prevladalo mnenje, da mora občina zagotoviti zadostna sredstva za nemoteno delovanje javnih zavodov in društev, ter jih tudi pravočasno izplačevati. Razprava je bila dolga in temeljita, po njej pa so svetniki z večino glasov proračun za prihodnje leto v prvem branju potrdili. V nadaljevanju seje so svetniki potrdili tudi načrt razvoja Gasilske zveze Litija za obdobje 2015-2020 ter poslušali poročilo o predstavitvi in delu javnega zavoda Knjižnica Litija za leto 2014-2015. Direktorica Andreja Štuhec je povedala, da se je v zadnjih 2 letih zaradi zmanjšanja sredstev poslovanje zelo zaostrilo in da še komaj zagotavljajo normalno delovanje ter ponudbo te osrednje kulturne ustanove. Temeljito je predstavila predvsem vsebino dela knjižnice in na koncu nanizala tudi nove cilje in želje. Svetniki so v razpravi vsi po vrsti pohvalili dosedanje delo in obljubili vso podporo tudi v prihodnje. Peta točka je bila načrtovanje sprememb poštnega sistema Pošte Slovenije. Franci Rokavec je povedal, da Pošta Slovenije zaradi različnih vzrokov izvaja reorganizacijo, predvsem v smislu ukinjanja posameznih poštnih uradov po Sloveniji. V občini Litija so že posegli na 2 območja in to Dole in Polšnik. Zdaj se bo ta reorganizacija pošte še stopnjevala za pošte Vače, Sava, Kresnice in Gabrovka, zato se je potrebno opredeliti do tega predloga. Po razpravi so svetniki potrdili sklep, da se občinski svet Litija s predlagano reorganizacijo ne strinja,
vse dokler pošta ne zagotovi novega izvajalca in se izjasni, kako bo z zaprtimi poštnimi uradi. Sledila je točka predlog okvirnega programa dela in terminskega plana dela občinskega sveta za leto 2016, katero so svetniki brez pripomb potrdili, zatem pa so bile na vrsti kadrovske zadeve. Predsednik KVIAZ-a Pavel Hiršelj je poročal o sklepih, ki jih je komisija sprejela, in sicer, da se v svet javnega zavoda mestne lekarne imenujeta Ivan Matijevič in Dušan Jovanovič. Za novega člana v nadzornem odboru se na mesto Borisa Doblekarja imenuje Jožico Jerin. V svet javnega zavoda Osnovna šola Litija pa tudi na mesto Borisa Doblekarja Boštjana Damjana. Občina Litija za sodnike porotnike pri okrajnem sodišču v Ljubljani imenuje Alenko Sirk, Aleksandro Kokal, Neško Pirc ter Kajo Mlakar Agreš, Vido Pograjec in Filipa Feleta, če bodo slednji dostavili potrdilo o zdravstveni primernosti za opravljanje te funkcije. Sledili sta še točki informacija o realizaciji projektov in sklepov občinskega sveta ter pobude in vprašanja svetnikov, zatem pa je župan sejo, ki je trajala dobre 4,5 ure, zaključil. Včeraj so imeli svojo 8. redno sejo svetniki mestne skupnosti Litija. Osrednja točka dnevnega reda je bila povabila k oddaji ponudbek v postopku javnega zbiranja ponudb. Sedanjemu koncesionarju podjetje SPL iz Ljubljane, ki upravlja športno dvorano Litija, konec leta poteče pogodba, zato je potrebna izbira novega. Mestna skupnost je izvedla natančen popis in cenitev vseh prostorov, ki so v dvorani, kar je podlaga za odločanje o novi koncesionarski pogodbi. Res je, danes smo soglasno sprejeli tako pridobljeno cenitev športne dvorane Litija, kot tudi predlog besedila za javno objavo pri iskanju novega najemnika v športni dvorani Litija. In zredno sem vesel, da smo od tega prišli. Bilo je kar vloženo nekaj truda vseh članov mestne skupnosti, tudi komisije, ki s tem še bolj podrobno obravnavala in tudi pripravljala. Veliko je Litija dobila s tem, predvsem športna dvorana oziroma stik športne dvorane, to se pravi mestna skupnost Litija. Dobila je neko cenitev, ki je do zdaj ni bilo, cenitev prostorov, tako da vlaže tudi našim zanancem pri podobnih pogodbah, sklepanje pogodb. In to je en velik dan, bom rekel, za mestna skupnost. Zdaj ga seveda gre zadeva tako, da bo šlo pač potrjeno besedilo javnega razpisa v javno obravnavo, v uradni list, kjer bo pač v skladu z zakonom bilo 3 tedne objava v uradnem listu in potem bomo seveda izbrali najboljšega ponudnika v skladu s pogoji in kriteriji, ki smo jih objavili v javnem razpisu. Tako da bo za novo pogodbeno obdobje, ki predvideva 5 let, dobili novega ali pa starega najemnika. Seveda mi si želimo, da bo vsaj tako dober, kot je ta bil v teh 12 letih, to se pravi SPL Ljubljana, ki je v tej priliki izrekam zahvalo, ki so pač za dvorano skrbeli tako, kot je potrebno. Mi si želimo, da bi bilo tako tudi naprej, to se pravi, da dobimo takšnega najemnika dvorane, ki bo skrbel prav tako skrbno in vestno, kot je dosedajni. In seveda, v mesecu januarju bomo izbirali novega oziroma starega najemnika športne dvorane Litija. Pogodba je sicer poteče že januarja, ne? Vendar ste z SPL-om uspeli uskladiti, da še nekaj časa ostane. Res je, na nek način se zahvaljujem, namreč zaprosili smo jih glede na to, da smo postopkovno ne toliko po krivdi mestne skupnosti kot po drugih zadevah zamujali na nek način za objavo javnega razpisa. Zaprosili smo SPL da za podaljšanje za 6 mesecev. Lahko rečem, da se je odzval ugodno, da je potrdil, tako da nekako smo sklenili to zgodbo, da je še 6 mesecev podaljšano in v tem času pa predvidevamo, da bomo zadevo zaključili. V torek je bila v prostorih mestnega muzeja Litija v Stari Sodni otvoritev nove muzejske razstave, ki so jo poimenovali Streslo nas je. Pri oblikovanju le-te je sodelovalo več institucij, Agencija za okolje in prostor, Urad za seizmologijo, Rudnik živega srebra Idrija, Geološki zavod Republike Slovenije in Mestni muzej Litija. Litija leži na potresnem območju in se je v preteklosti večkrat močno stresla. Zadnji tak potres je bil leta 1963, kateri je ostal v spominu mnogih Litijanov vse do danes, zato je ta tematika zagotovo še kako zanimiva in vedno aktualna. Je pa to seveda tema, ki ni v nobenem drugem muzeju trenutno predstavljena
in smo rekli, zakaj pa ne bi ponovno imeli neko razstavo, ki je druge po Sloveniji nimamo. Tako da imamo sedaj že dve, plovbo po reki Savi in pa potresno tematiko. Najprej torej smo se povezali z uradom za seizmologijo in geologijo, potem pa so potem še oni predlagali določene partnerje, muzej, mestni muzej Idrija in pa rudnik živega srebra, ki so že naredili pred leti razstavo na to temo. In seveda sodelovanje je steklo brez problemov, kajti vsi so bili veseli, da se bo to ponovno obudilo in ponovno nekje prikazalo in tudi mi smo zelo, zelo veseli takšnih sodelavcev. Kakšni so spomini na potres leta 1963? Kje ste takrat bili, kaj ste počeli? Takrat sem bil doma, učil sem se organsko kemijo, ker sem hodil v srednjo šolo in stresel se je, nisem vedel, kaj to. Potem sem šel ven, moja mama je pri štirni zuni prala, se držala za štirno, da ne bi padla. To je bil tak trenutek, ki se ga spominjam, je minil, ampak bilo je pa glasno, ne? Bil je tak, rekel, tulenje. Ne? Tulenje se je slišalo, tu pri potresih ponovat ni tega. Ne? Tako je bilo pa, ne vem, en čudni zvok je bil. Javni zavod Zdravstveni dom Litija je pred časom pričel z akcijo nakupa prenosnega urgentnega ultrazvoka za potrebe službe nujne medicinske pomoči in reševalne službe. Z njim bodo bolnikom in poškodovancem omogočili oskrbo na višjem nivoju, saj ta aparat omogoča razširjeno diagnostiko in pomaga pri odločanju o zdravljenju. Pri nakupu jim je pomagala tudi občina soustanoviteljica Šmartno pri Litiji, ki je sodelovala na razpisu Ministrstva za zdravje in tako sofinancirala ta prepotrebni diagnostični pripomoček. V zdravstvenem domu so ji zato hvaležni in se ji zahvaljujejo. Vsi tisti kmetovalci, ki so prejemniki pavšalnega nadomestila, bodo do konca januarja morali oddati obračun za letošnje leto. Zakonodaja, ki predpisuje ta postopek za neupoštevanje tega, predvideva tudi globe. Več o tem pa Sonja Zidar Urbanija iz Kmetijsko-svetovalne službe Litija. Vse kmetovalce bi tokrat opozorila samo na dve zadevi in sicer do konca letošnjega leta morate vsi, ki ste vključeni v ekološko pridelavo, oddati nove prijave na kontrolno organizacijo, na katero kontrolno organizacijo to veste sami. Če pri tem potrebujete kakšno pomoč, se lahko oglasite tudi pri nas, vendar bi bili zelo veseli, če nas pred tem pokličete, ker imamo planiranih tudi nekaj dopustov v tem prazničnem času. Kot druga taka zadeva pa so oziroma je oddajanje pavšalnih obračunov, se pravi v mesecu januarju, ste vsi, ki imate pri nas pooblastila, vabljeni, da pridete z računi, pač tistimi, kar ste prodajali v letu 2015, ne čakajte na izpise zadrug, ampak lahko prijete z računi do nas in vam bomo oddali te obračune, da boste imeli zadeve za nazaj urejene. Kajti, v nasprotnem primeru, če to pozabite oddati, veste, da sledi globa 200 evrov. Letos je bilo kar nekaj teh glob, kar pa si seveda nihče od nas ne želi in zato vas lepo vabimo, da se v mesecu januarju zglasite pri nas. Občina Litija, Javni zavod za kulturo, mladino in šport, Mestna skupnost Litija, Društvo prijateljev mladine, Prostovoljno gasilsko društvo Litija in Razvojni center Srce Slovenije vabijo vse občane v sredo pred športno dvorano, ko ob zaključku leta 2015 mesto Litija ponovno odpira svoja vrata podeželju, dobrodelnosti in solidarnosti ter prijetnemu druženju med stojnicami. Prireditev bo potekala na prostoru pred športno dvorano od 10. do 18. ure z bogato ponudbo pridelkov in izdelkov. Ob 17. uri bo sprevod Tetka Mraza in animacijska predstava Snežkina skrita želja v izvedbi gledališča Pravličarna. Sledila bo obdaritev otrok iz območja mestne skupnosti Litija. Lep uvod v prihajajoče praznike. Hvala za vašo pozornost. Lep večer še naprej.